mojem imenu. Z razliko od preslišanih prispevkov je naš pogled družboslovni in sicer prihajam z Fakultete za varnostne vede, kjer skupaj z profesor dr. Gorazdom Meškom in pa docentko dr. Katjo Iman delamo na mednarodnem projektu Water Crimes. Projekt je mednarodni skupaj z 4 partnerji iz 3 drugih evropskih držav. Namreč delamo na projektu, katerega namen je ugotoviti, se pravi, katera kazniva dejanja, oziroma katere vrste kriminalitete zoper vode prevladujejo v Evropski uniji. Težava pri tem je, da je kriminaliteto zoper vode zelo težko odkriti. Podatki so zelo razdrobljeni, težko je ugotoviti, poleg tega je pa zelo velik problem tudi temno polje. Zdaj, eden od namenov je tudi projekta to, da potem naprej v nadaljevanju ugotovimo, analiziramo, se pravi, nevarnosti in pa tveganja kriminalitete zoper vode. Hkrati pa naredimo neke vrste scenarij oziroma prognozo, kako je potem s to vrstno kriminaliteto v Evropi v prihodnje. Zdaj, če samo na kratko povem, trenutni umestni rezultati projekta so, da v državah Evropske unije prevladujejo, se pravi, onesnaženje voda, kontaminacija, se pravi namerna kontaminacija podzemnih voda in pa pitne vode, ter pa tatvine voda. Zdaj, končni rezultati projekta Water Crimes bodo širni javnosti predstavljeni na 10. svetovnem kongresu o vodah v Grčiji. Več informacij o kriminaliteti zoper vode v Sloveniji bomo pa s kolegi predstavili na sami sekciji dneva vrstoslovja, ki bo potekal v začetku junija v Mariboru. Zdaj samo nekaj vprašanj oziroma nekaj predlogov za razmislek. Zdaj, kako pridobiti, se pravi, na kakšen način dobiti boljši pogled nad kriminaliteto zoper vode, kako omiliti posledice, se pravi, kaznivih dejanj, ki so bila že storjena, predvsem pa, kakšen je po vašem mnenju potencijalne nevarnosti, ki so, se pravi, predstavljajo nevarnost zoper vode. Toliko z moje strani. Najlepša hvala.